preko državnega prvenstva smo se uvrstili v tisto našo zgodovinsko uvrstitev v polfinale, kjer smo pač v bistvu izgubili proti Olimpiji, ampak v bistvu to ni bilo za nas poraz, to je bilo seveda zmaga, ker v bistvu smo naredili nek nov zgodovinski dosežek. Seveda smo veseli, da gre klub vsako leto malo više. Seveda pa je letos malo situacija spremenjena. Prvič mislim, da po ne vem koliko letih imamo ekipo, ki je zares mlada. Ostalo je nekaj mladih fantov iz prejšnje sezone, ampak glede na to, kako potekajo treningi, mislim, da smo lahko zadovoljni. Fantje so zagriženi, delajo, tudi ne nazadnje tele tekme pripravljalne so pokazale, da smo na pravi poti. Seveda se trenira veliko, kar je prav, tako da jaz mislim, da lahko se nadejamo dobrih rezultatov, seveda, če bo energija na pravem nivoju. In kar mi je pa najbolj všeč, da se tudi obenem dela na mladih, seveda, ker je to prihodnost in mislim, da tudi kakšen čur strmi vsako leto k temu, da privabim nove igralce v klub, mlade igralce, ki preko različnih tekmovanj pridobivajo te izkušnje, ki so potrebne in kaj je seveda dober tudi za slovensko košarko. Tako da seveda se nadejam dobrih rezultatov, seveda so vsakič rezultati visoki, kar je prav, ampak moramo biti realni. No, imamo mlado ekipo in šli bomo tekmo po tekmo, seveda željo, da vsako na vsake tekmi damo vse od sebe in da seveda tudi treniramo dobro čez celo sezono. Upam, da bo poškodb čim manj in da nas bojo seveda navijači kakšen čurja prišli podpret v čim večjem številu.